Akcija, ajde. Ljubav pozdravljenju da našem šovu. Kuhanje, Sandro. Okej, očitno že manj bolje. Ja, kuhanje je naboravno, prav še. Sandvič bomo. Izdelava sandviča. Lični normativi. ISO standard 7215. Evo. Ne toki ovi prsti. Krv. Bomo že pobrali, pa dali nekaj. Z ledom. Z ledom bomo zadosti hladilniki. To sto ne naredila, ne vejo. Ja, smo dali po konci kruh, ko smo to videli, da tako ne gre ravno, če daš tako gre, je pa ravno, vidi ste. Ga prerežemo, ga razprem, razrežemo z nožem. Ni mu zdaj tako dolg nož. Je dobro, če se upohiba. Zakaj pa je dolgo, če se upogiba? Da, kadar zadneš kost, da se ne zlomi. Aha. Ja, potem pa vzamemo neko meso, oziroma kar si mislimo, da cenič. Smo že prej rekli, da lahko tudi papriko, pa kumarice, pa razno razne namaze. Fantje, katere se toplo preporočamo? Fantje so prazno, tak da je namazo trenutno ni. Jutri zjutro. Jutri zjutraj pa bodo. Kateri, italijani ali tabeli? Fantje bodo priskrbeli sam bele, ker za rjave lahko tudi punce. Se je za manj to bom mali shranjen. Okay. Bi namazala, z njim sem ne pašla zraven mesa. Jaz sem jo naredila nevegetarijanski sendvič. Absolutno ja. Ampak se ti žival nič ne zasmili. Vse ni moje. Se ni tvoja hišna živalica. Kaj dela zdaj? Na to začnemo zlagati, oziroma nekateri si kar namečejo, ne, jaz tega ne prebavljam. Pač, kar bomo imeli v sendviču, po naše panin, ne, sendvič je enako panin, na čaj panin. Jaz bom imela salamo, zato... Prvo je klase, salamo. Ja, tako je. Skoraj brez maščobe. Skoraj brez mesa. Skoraj maščobe. Ja. Bomo videli jutre, če je dobro. Ma se mi zdi, da bo za silo. Lačna ne bom. Zlagamo. A mi je sprej tudi pogledati, kje je teče, kak je dela. No, ne. To je zame posiljevanje. Posiljevanje s kjubaso. Posiljevanje medveda. To je tvoj? Ne, moj. Ja, in ko... Vrača ti. Kaj malo, kaj malo, tako malo. Denes bojo Unicefu ali Rdečemu križu prijavili, da delamo novosti srano. Ja, ko vse dopolnimo vso celo površino kruha, da le tega predstavimo, tega tudi, da nam ne bo na poti, ko bomo sir rezali. Gremo dalje. Sej gremo. Ja, pa ste, da ne daste narobe. Ja, sem naško rezal. Ja. Opa. Da te govati. Drži se. Mora, op. Še zadnjimi močmi se drži. Še zadnji trenutki. Pred katastrofo. Ne obrača se. Bo medved preživel? Ali ne bo? To je tako... Bo medved preživel, ali ne bo? Takole, in ko smo zrezali dovolj sera, kolikor se nam zdi, da ga bo dovolj, ga damo v sendvič. Če nam ga zmanjka ga še dodatno, veš še vse enkrat odprete, pa še varno še poči... kurč. Ja, ga zrežemo še kolikor ga rabimo. Hvala. Dobar večer. Pa pokrijemo. Z medekom. Medek prije gor. Medek marat. Na to primemo folijo. Svize. Zavijajo čokolado folijo.
Dihaj. Ne, to je absurd, kaj si zdaj rekla, svizec zavije v čokolado. Čokolado, ja, imamo prav. Je. Tudi vsak človek se kdaj pa kdaj zmoti. Z občutkom se zavija sendvič. Ja. Komentiraš, kako se to počenja? Ja, otržemo folijo, pa čim bolj ravno, kakor nam rata. Raztegnemo. Pobožamo sendvič, da bo folija tik ob sendviču, da se bosta imela zelo rada. Jo spodvijemo pod sendvič na tesno, da ne sendvič kam uide, pa se lama z njim. Potem pa tesno, spet ob sendvič na koncih pod sendvič. Kaj se reče? Ja, in sendvič je zavit. In da bomo postavili sendvičo. Ti pa imaš tukaj, za pojezd drugega ne dobiš prej. Ne! Če ni hotu! Medvedek obiskal boš pralni stroj. Oziroma Bruno obiskal boš pralni stroj. Komentar ob robu, isto kot zavijamo sendvič, tako tudi zavijamo režiseru v glavo. Kaj me hoče kdo zadušit? Ma ne! Ne. Je pa! Ti sam ugasni, to malo pa... Ja, in potem on ima še sendvič. Se bo zmenili vse, kaj treba. Aha. Nova folija, da ne uporabljamo stare, da se malo preseravamo. Vzamemo sirček, ga damo na sredino folije, folijo prepognemo čez in spet z druge strani čez. Jo zavijemo, prepognemo spodaj, spodvijemo. Sirček zapakiran, to pa gre v smeti. Tudi, tudi. In potem sirček pa selamo. Selamo tudi. Zavijemo nekako. Z režiserem nič ne flirtaš. Mislim, s tome manjom. Ne more, ima drugo. Drugo ima? Ne, še manj.